Ko življenje težko je, ko pozabijo na te, ko nebo za joka mavrica se skrije, nočeš več melanholije, ki laži previdno skrije, ko dobiš poleti in upanje na bolje. Daj povej mi, kaj bo. Pravijo, da ko umre človek, se ga še dolgo spominja morda 5-6 ljudi. Toda ko umre veliki učitelj, se ga spominja na stotine njegovih učencev. Lepo pozdravljeni na večeru, ki je posvečen našemu profesorju Andreju Jarcu. Profesor, pianist, komorni glasbenik, korepetitor, čembalist, organist, vse to in še mnogo več označuje leta 1939 rojenega glasbenika Andreja Jarca. Svojo glasbeno pot je začel na glasbeni šoli Vič Rudnik, kjer se je poleg klavirja učil tudi violončelo. Po končani srednji glasbeni šoli se je vpisal na Akademijo za glasbo v Ljubljani in pri starosti 23 let diplomiral v razredu profesorja Antona Ravnika. Še istega leta je nadaljeval podiplomski študij pri profesorici Zori Zarnik. Podiplomski študij je zaključil 3 leta kasneje in prejel naziv specialist za klavirsko koncertno glasbo. V vmesnem času, v letih 1963-64, je prejel štipendijo italijanske vlade in je svoje znanje izpopolnjeval in nadaljeval študij v Rimu na konservatoriju Svete Cecilije pri profesorju Renzo Silvestriju za klavir in se obenem izpopolnjeval v komorni glasbi pri profesorju Guidu Agostiju. Po končani specializaciji je študiral še v Pragi pri profesorju Frančišku Rauhu in Jozefu Paleničku. Pri priznani čembalistki Suzani Ružičkovi pa je svoje znanje nadgradil tudi na čembalu. Vse to mu je dalo izjemna znanja in izkušnje, ko je v nadaljevanju svoje glasbene poti deloval kot korepetitor, komorni glasbenik, orkestrski pianist, organist, čembalist, učitelj in profesor. Poučeval je tako na nižji kot na srednji in od leta 1984 pri svojih 45 letih je deloval kot profesor klavirja na Akademiji za glasbo v Ljubljani, najprej na višji in 4 leta kasneje tudi na visoki stopni glasbenega izobraževanja. Odmevni so bili njegovi nastopi in sodelovanja doma in v tujini s priznanimi umetniki in umetnicami, kot so na pivskem področju Marjana Lipovšek, Ana Pusarjerič, Zlata Ognjanović, Neven Belamariš, Markus Bajuk, Dunja Spruk, med violinisti naj omenimo Tomaža Lorenca, Olgo in Moniko Skalar, Vero Belič, Jerneja Arniča, Roka Klopčiča, sodeloval je s pianistom Acijem Bertonclov, nastopal je z orkestri, snemal, bil je član Ljubljanskega klavirskega kvarteta, solo čembalist v ansamblu Slovenikom in še bi lahko naštevali. Imel je poseben občutek za vokalno glasbo. Še posebej so mu bile pri srcu pesmi skladatelja Huga Wolfa. Andrej Jarc je bil tudi več kot 25 let od korepetitor komornega zbora RTV. Torej nekje med svojim 20. do svojega 46. leta. Zvok klavirja je poskušal približati kantileni vokala ali inštrumenta in kot je dejal sam, je klavir tisti, ki je povezoval glasbo in umetnike. Je prejemnik Betetove nagrade, ki jo je čutil kot priznanje za njegovo poklicno delovanje v celotnem življenjskem obdobju. Njegovi študentje se ga spominjajo kot predanega in srčnega profesorja, ki se je znal veseliti naših uspehov in ki nam bi bil vedno pripravljen pomagati in deliti svoja široka znanja. Tekom današnjega večera, ki smo ga pričeli z nekaj minutno zamudo, ampak to je tudi v stilu profesorja Jarca, bomo prisluhnili nekaterim njegovim nekdanjim študentom, podelili bomo torej neki misli, anekdot, poslušali njegove izvedbe skladb in se predvsem veselili, da smo lahko bili del njegovega ustvarjalnega življenja. Lep večer vsem. S kolegi študenti smo se pogovarjali, da bi podelili kakšno misel, anekdoto. Zdaj sama kakšne posebne prigode zdaj le nimam v mislih. Morda zanimivo dejstvo pa je, da sem bila v Jarčevi šoli celo desetletje.
ampak vse v rokih. Svoje okrilje me je vzel že v 6. razredu nižje glasbene šole, tam nekaj leta 96 in do 2006, ko sem diplomirala, je kar minilo. Vmes sem mogoče kdaj pomislila, da bi bilo pametno menjavanje profesorja, ampak zdaj mi je to po svoje en tak lep spomin, ena taka lepa zgodba. Še zdaj se spomnim, da smo še istega leta, ko sem prišla k njemu, takoj morali zamenjati klavir, ker seveda doma smo imeli preprost pianino, Belarus, in je bila akcija takoj, da gremo v nakup klavirja. Kot otrok mi je bilo seveda najbolj zanimivo to, da smo šli vsi skupaj z enim takim avtom, ali bil Porsche, ali ne vem, en tak hiter v Gorico in vsi skupaj in tam seveda imeli celo dogodivščino s tem klavirjem. Kot srednješolka se spominjam nekega telefonskega pogovora med najno uro, ko je potožil sogovorniku, da zdaj le imam eno pubertetnico, moram nazaj. In se mi je zdelo malo za malo. Jaz sem bila verjetno samo kaj užaljena, ker seveda nisem razumela vseh njegovih namigov. Sicer kot študentka sem pa uživala v spoznavanju vse te literature in najbolj mi je bilo pa všeč proti koncu, proti diplomi, ko sem tudi sama se pomirila s tem, kaj počnem s klavirjem, kaj je moje poslanstvo in najbolj sem cenila pri profesorju to, da mi je to dovolil, to mojo rast, to moje iskanje, ker ni bil vedno samo klavir na prvem mestu. Tako da naslednja skladba, ki jo bom zaigrala, ni mogoče presežek v klasicističnem smislu, je pa en lep spomin, simbol tega, kar me je profesor naučil in to je odnos in ljubezen do lepega in da sem lahko zraven človek.
No, jaz pa prihajam iz, oziroma sem prišla v razred profesora Jarca kot dijakinja iz Reke. Končala sem srednjo glasbeno šolo na Reki in me je sprejel v razred. In bi imela neke stvari zapovedati, ampak bom v povezavi z mogoče to skladbo, ki sva jo z sestro Vjekoslavo danes zbrali. Po 4 letih študija mojega, torej ko sem že bila diplomantka, je prišla moja sestra in jo je profesor tudi vzel v razred in je rekel, Sneža, veš, zdaj boste pa ve dve zaigrale skupaj. Boste igrale dve, Mozarta, Polenka, nekaj boste skupaj. Ma, zagla profesor, to ne bo šlo. Ja, bo šlo, boste igrale. In sem pošla drugič na uro in pravi, no, a si prinesla koncert od Polenka, to je, zdaj treba začeti, boste igrale. Profesor, mi dve ne bova igrali. Ja, kako ne, ja, zdaj, ma prašajte Vjeko. In do dana današnjega jaz nisem prašala Vjeko, kaj je rekel, ampak na naslednji uri je rekel, ne, ne, ve dve ne boste igrali, tudi ve, kaj je rekla, da ne bo. Skratka, z Vjeko sva sestri, ampak nisva nikoli zaigrali skupaj. Da nek človek lahko deluje tudi po smrti, je mogoče tudi današnji primjer, ga danes pa bomo prvič zaigrali skupaj.
čudovito. Tale stavba na koncu, za tiste, ki ne poznate, je kazal okno v prvem nastropju. Tam smo mi preživeli ure in ure, ko smo čakali profesorja, da je prišel na uro. In so naposlušali tudi en drugega. Zmeri je želel, da se poslušamo med sabo. In se mi zdi danes, ko smo zbrani tukaj, da nas je vzgojil v družino. Nismo se videli že res dolgo časa, ampak z vsakim se čutim povezana, da smo se poslušali, da smo bili skupaj. Ja, rada bi rekla, da sem imela izredno srečo pri 7 letih, da nisem bila sprejeta v glasbeno šolo, ampak da sem bila sprejeta pri 8, in sicer k profesor Mateji Valič Presetnik, ki nas je nagovorila na začetku, in ona me je potem po 6 letih rekla, ne, zdaj pa moraš stran. In tako sem šla stran, ampak v bistvu nisem šla stran, sem šla k Jarcu in sem pri njem ostala kot Ana Marija celo desetletje. Iskreno povedano, nikoli nisem pomislila, da bi zamenjala profesorja, ker profesor Jarc mi je dal neizmerno svobodo, da sem lahko počela zraven še vse tisto, kar si ni želel, da bi počela zraven. Rada bi pa povedala, da nas je peljal kar ene 3-krat v Lindau, v Nemčijo, na Bodensko jezero, in sicer v njegovem avtu, skupaj z njegovo sestro, Barbaro, ki žal danes ne more biti z nami zaradi bolezni, ampak snemamo in bo poslušala tale koncert. Rada bi povedala, da je bila z mano v avtu Marjana Car, ki je v publiki, pa Mojca, ki je v publiki, pa Barbara Novak, pianistka iz Maribora, ki je žal tudi zaradi bolezni danes, ni z nami. In da smo se pelali na mes 7 ure, ne, 13 ur v Lindau. No in ko smo prispeli, smo bili res tam 10 dni skupaj jedeli, spali, res kot družina spet. In tam so vsi te pianisti igrali vse Chopinove etide, pa vse Chopinove preludije, tako naenkrat. So se usedali, pa so vse odigrali. In ko sem jaz prišla domov, ta drugič, ko smo bili tam, pri 2011, sem rekla profesorju, profesor, jaz bi pa rada vse 4 balade igrala. In je rekel, ja prav, dej, ne. In sem res za en recital ob klavirju, sem pol igrala Beethovenovo opus 101, pa vse 4 balade. Iskreno povedano se tega ne spomnim čist dobro, kako je šlo. Ampak danes bom poskusila zaigrati samo prvo balado. In rada bi se še enkrat zahvala profesorju, nisem ga videla po diplomi, v bistvu nikoli več, ampak izpolnil je to poslanstvo profesorja, to najbolj pomembno, saj po mojem mnenju, da verjame v svoje študente.
Najprej hvala za tale večer. Se mi zdi tako lepo, da lahko skupaj obujemo spomine na našega profesorja. Nisem planirala, pa si pripravljala govora, ampak ko je Snežana razlagala o tem duetu, ne, pa s kom je potem Vjeka igrala, ne, sem rekla, to mi bo zdaj istočnica, da to povem, no, da sem bila jaz tista, potem, ki je z Vjeko igrala koncert, Polonkov koncert za dva klavirja in orkester. Ne vem sicer, kako je do tega prišlo, da je potem Vjeka kljub temu pristala, to mi boš morala danes povedati, ampak mi da smo bile tiste, no, ki smo potem to igrali celo v Mariborski filharmoniji z Mariborskim orkestrom,
In je bilo res lepo, no? Veka takrat imela dojenčka, tako da si lahko predstavljate, kako smo mi dve organizirali te vaje v Postojnski glasbeni šoli. Ampak je bil res tak en lep dogodek in lep koncert, ki se ga z veseljem spominjam, kot tudi vseh teh dogodkov in pripetljajev, ki so jih že kolegi prej omenili, tako Lindava, pa teh masterklasov, tako. Rada bi pa samo še ta del mogoče povedala, ta njegova strast do poučevanja, ki nam jo je vsem dal, no, spomnim se, na sliki je bila tale njegova drža prej, ne, tak na klavirju in kako je on zraven profesor Jarc pel in podajal neke melodije, da smo si mi lažje predstavljali, no, tako da sem zdaj prav ozavesla, kako sama to počnem s svojimi učenci in hvala mu za ta del, da nam je približal to komorno muziciranje, ki sva ga takrat izvajali z Vekoslavo in pa veliko v študentskih letih tudi z pianistko Nino Mole, s katero imam tudi danes možnost igrati in sem zelo vesela za to priložnost, tako da to je to. Hvala profesorju za vse, kar nam je dal in hvala tudi vam, da ste prišli. Thank you.
Jaz bom pa na koncu nekaj povedal, prosim, ne mi zamerit. Se spominjam, kako me je mama peljala v Bohinj na obisk profesorju Lovšetu, z Andrejem sta bila dobra prijatelja. In ko sem potem kasneje prišel v razred profesor Jarcu, je vedel povedati, da se nisem lepo obnašal do njega. Sem bil star, kaj pa vem, 5 let, 6, tam nekje. Ampak, da se nisem lepo obnašal. In zdaj tist, kar pa se spominjam, da se mogoče tudi kasneje potem, kdaj nisem lepo obnašal. No, ampak bi se rad upravičil profesorju, če se nisem lepo obnašal, pa mogoče sem se mu kdaj pozabil zahvaliti za vse čudovite stvari, ki sem jih prejel od njega, kot so že sošolci omenili, se tudi jaz pridružujem tem mislim. Tako da, hvala, profesor. Jaz bom tudi na kratko, veliko je bilo že povedanega. Tista slika iz ovca je moje avtorsko delo. Profesor je bil zelo družaben, vse je videl vseh. Bil je razgledan, rad je povabil, tako smo bili tudi z družino enkrat na obisku, na njegovom vikendu v Logu pod Mangartom, kjer sva šla na en slap in sva pač s potoma šla mimo staje z ovcami. Po diplomi na Akademiji za glasbo se dolgo časa nisem nič videla, dejansko mogoče kdaj zelo bežno, na hitro. In potem, kakšen, ne vem, mogoče mesec, preden je umrl, sva ga šla obiskati s sinom v dom za stare, samo je bila korona in ravno, ne vem, drugi ali tretji dan, ko je bilo že zaprto in niso prišla do njega. Tako da spoznala so se v času mojih najbolj divjih let, ki sem bil pač obdobju jeznega mladeniča in sem se rad upiral avtoritetam, tako da je bil izredno potrpežljiv z mano. In sva le nekako uspela en krasen dialog spraviti iz situacije. V času, ko sem študiral, mislim, ko sem hodil še na srednjo šolo za računalništvo, to se pravi gimnazijo Vič, sem bil pri njemu privatno. Seveda me je učil za ston, tudi danes ne bi več, mislim, je že nenavadno. Tako da v pedagoškem smislu seveda ni bil pragmatik, je bil dobra duša. No.
Preden bomo slišali zadnjo točko, bi se rada v imenu vseh nas zahvalila dekanu Akademije za glasbo gospodu Marku Vatovcu, prodekanu gospodu Simonu Dvoršaku Akademiji za glasbo, da smo lahko nocojšnji večer speljali v tako lepem ambientu nove akademije. Hvala vsem nastopajočim, hvala snemalcema, vsej tehnični podpori, hvala Žiga Staniča za ves tvoj trud, tehniko in posnetke RTV. In ne nazadnje, Ana, hvala tebi, da si pripeljala idejo do izvedbe. Brez tebe nocojšnjega večera ne bi bilo. In napredno končam še na moje misel s profesorjem
Jarcan, kot smo ga vsi klicali, sva se slišala vsako leto vsaj enkrat in dolgo, dolgo govorila in poznam vse vas, kajti vedno mi je pripovedoval z velikim navdušenjem o vseh svojih novih študentih. In to navdušenje je tudi posredoval na naše učenje. Sama sem mu pripeljala svoje učence poslušati pred kakšnimi večjimi tekmovanji in še danes sem hvaležna za vse nasvete, ki mi jih je dal. In kaj ti bo znanje o violinskih ključih in notah, če nikdar ne posežeš v svet onkraj vsakdanjih občuti, kamor te lahko nese le glasba? Kaj ti bo znanje zgodovine glasbe, če si ne znaš tega trenutka, če tudi težkega, polepšati ob zvokih, ki pomirijo tvojo dušo? Kaj ti bodo petice pri glasbi, če pa je ne znaš unesti v svoje življenje na način, da lahko na koncu rečeš, zaradi glasbe je bilo moje življenje polnejše, lepše in bogatejše. In Andrej, zaradi tebe je naše življenje lepše. Hvala in še kakšno besedo bomo rekli po nocojšnjem večeru. Še enkrat hvala vsem.